This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj se dogaja? Malega smo zdaj na fujtru, ali laj tako. O, ti ga je tako na fujtru, da kar jezik vun ti si. Kaj pa ti? Ti si pomagal zravno, ne? Ne. Ja, ti si bedarije, da je zran delal, ne? Mala dva sta zdaj na fujtru, Liam ima polnega bušeka, ta mali ima polnega bušeka. Zdaj bo ta pa ati pa mami neke papirje še morate izrihtati v mesto in ja, Halloween se bliža. Halloween je že skoraj pred vrati, tak da moramo iti neke okraske kupiti in bomo danes ukraševali celo stanovanje, da bo v spiriti Halloweena. Mami še mora neke papire, tam izpolni del, mami. Mami še, ko je v pinžami. O, lej, gledaš. Pozdravi gledalce, Lukas. Pozdravi gledalce. Zdravo gledalci, zdravo, Kiki family, Fanny. Ja. Halloween! Okraske za Halloween gremo nabavljati zdaj tule v Tedija, ker Tedij ima ful veliko izbiro tega, te pa vete, krame je ogromno, za Halloween se da kupiti ogromno stvari in mi bomo lepo ukrasili hišico, ne? Ja. Zdaj jo sicer še nismo nikoli, tak da, ker nismo imeli svojega stanovanja lansko leto še na ta današnji cajt. Ja, zdaj pa prvič, evo, moramo. Naš prvi Halloween v našem novem stanovanju. Evo, gremo iskati okraske. Ja, tisti črni koprena. Mhm. Pa sveček. Evo, tole bomo zdaj nabavila. Matere, izbire je ogromno. Pa tole metlo še bomo zdaj. To. Izbire kukučejš. Misliš, da bo dosti cela košara? Po moje bo. Wow, in smo doma, ampak zdaj je že večer, ker se ta hitro stemni zdaj ponovem. Zdaj vam pa moram pokazati, kaj vse smo kupili, kaj ni to. Tole mi najbolj všeč. Lej se še s kuhno, z lučkami od kuhne se sklajuje, ne? Lejte, zato tule pritisneš, ne? In metla sama pleše. Liam, čekaj, je pa malo strah, jel metle, to te? Te je strah, Liam? Malo ga more biti, neče je Halloween. Našo mizo bomo oblekli v toti prt. Woohoo! Halloween prt. Wow. Pa še očkaj je fajn, ker ima belo mizo, ne, in se ful. Evo se še pa svečnik na sredino. Wow. I'm so happy, ne vem, če sem za Gerin prazdi tak happy, ko sem za Halloweena. Moje personality is dark, you know. Hecam. Ma bila ravno? Ne. To ni ravno. Kiki family pika shop. Pa še Sanja si je neke umisla, neke pajkice, ne, tak da je. Uuuuipaj! Joj. Neke okosnjaške glave, Sanja, mislim, da se idi se preoblečiti, reši. Pa, so me dobri. Ti se reči, veš, mam je neka defektna, ko se te luknaste, pajkice kupuje, reči, ne si kupi cele, brez lukn, jel? Ja, ne pa tako mi dva imamo lepe hlače gor, pa ti imaš lepe hlače gor, ne pa tako mami, ko te je pes dobo. To so babe, ko mislijo, da so cute, če imajo lukne na hlačah. Kaj še imamo tu notri, tole smo nabavili, ne, to je trak, kam ga bomo besli, ne vem. Pa še tudi trak, kot tudi smrtne glave bomo tudi... Smrtne glave, pa je stala tako na okensko plito, ali kizal? Ne, tu, na mizici bojo, ne, kosnjaške glave. Toto metlico bomo pa lepo dali tule v kot. In vsako bo prišel, pa se dotekno, bo zabrenčala, ne. Za čas Halloweena je to moje prevozno sredstvo. Ja, kontroler! Tak. Okej, dolki artičovki, Kiki family pika shop, ne pozabiti hudi, so po ceni. A kak nastaja tote bučke, ne? Jej! Jej! Pa si vesel? Halloween, to je tistega tvojega prvega Halloweena, se ne spomniš, jel? Aš! Ja. Ne, se spomni tistega svojega Halloweena prvega, evo, zdaj bom še stule gor besu. Pogledajte! Svetovno zgleda, ne? In skok na drugi dan, dobro jutro, dober dan, mi jaz Liamčkom že pijama sokeca, jel?
Danes nadaljujemo z okraševanjem Halloween dekoracij. Za Halloween pa ne gre brez Halloween sladkarijo. Pa. Duheta. To je penica, veš? Dati bo pa tudi neka proba, to je pa ne vem, to je pa vlaček, neki spooky vlaček. To ti ga bolijam. To ti ga bo pa ati. Ta čokolada je ful fajn za Liama, ker ima držalo, da na poček, da on rad hitro zagrabi, tako stisne, bo pa vse posod, ki je čokolada strjena pol na stena. Za Halloween brez krvavega soka ne nagre, ne? Ja, povej. Tu noti bo mana vlila, ja? Bloody juice. Počakaj, Atja še počakaj. Tak vampirji pijejo, veš? Tit, naredma tit. Zdaj pa spijema. Pazi, joj, si že nagno. Pa je že šlo. Evo, drugo gre rado. Tak počasi pit. Še najmanjši član pride zravno. Poglejte, do je se še predružil, ne? Bratec. Zdaj še pa lepo pozajterkujemo, ne malo. Kruheca pa paštetike. Tako lepo bomo popapala mi dva zjutraj. Ona je še pa čaka Halloween poslastica. Je pa hitro popapaj pašteto prvo. Poma pa ono probala, vrede? Super. Je dobro. Bo še mami probala. Če bo probala bi. Mama bo pa popapala. Bi bo probala. Ful dobro. Ja. Zdaj čudno zgleda, ko vsi trije z ene pomijemo. Zdaj še jih imamo hodilniki, več samo eno smo odprli, ker ne vemo, če je dobro ali ni dobro. Takle zdaj smo pa zuna in bomo ukraševali še zunanjo okolico. Tu je pa kr en kanal. Na pomoč so nam priskočili kr en kanal, idite jih subscribe-at, ker sta legendarna. Thank you. Jaz sem Denis, to je pa Ines. Hitro pomahaj. Pomahaj z rokico. Daaaak, zdaj bomo pa mi tu grejva naredili. Kaj je to? Ghost. It's a mess. Tu bomo tak sestavili, pa bomo videli, kak bo to vun prišlo. Po liste bomo šli, pa bomo tu nekaj nadevali, pa pol tak skup zadelali, pa nekaj bomo tak naredili, pa bo. I'm Terry. Okej. Zdaj še bomo pa duhece tu navesli, tu ti bi lahko bil neki tu gor. Pa štrikec pa pravijo od enega do totiga kota, pa bomo gor navesli še zdaj duhece. Pa tudi je bil tudi eden gor bešen, tako bomo zrihtali. Spooky season, za nas je pa res dež dobo. Tako da, ukrašeno je recimo, samo ne vem kaj tudi delati. Mal se ga je napil, pa je padel nad. In nam je ratalo. To malo mesnata rokica vun gleda iz zemlje, tu okosnjaška glava, tu okosnjaški pajek, duheci, na konci pa. Tu sem pa jaz stal. The Walking Dead. Hitro smo mi to zrihtali, moramo se zahvaliti kar enemu kanalu, ker brez njih ne bi zaradi to tako hitro postavili. Dež nas bi oprav pa, ne bi nič več tu stalo, tak da. To je to zrihtano, idite se subscribe-at na njihov kanal. Mi pa gremo nekaj zdaj notri delati, ne vem, bomo videli, spraviti. Sada še zadnje kapljice listja prinesla. Takle, mi smo zdaj lepo vse ukrasili zunaj, smo prav spooky naredili, dež nas je dolbo. Poglejte, jaz sem želel še vmes naredil tote lučke tak lepo gor, tak da je pravi Halloween oranžni spirit. Tule svečnik, ti so starodavno. Tu par, tako smo rekli. Zdaj še imamo pa dve buče, ne? Tote bomo pa izrezali, take spooky obraze, von pa bo tak strašno. Brez buč za Halloween ne nagre, ne?
Vsi to vemo. Like, knofek, stepite za naše dekoracije, ker so svetovne, niso. Komentarje mi pa hitro vsi napišite, izrežujete buče ali ne. Mene to zanima, bom prebral vse komentarje. To je to za enkrat, hvala, da ste gledali naši vlog. Lajkate, komentirate, bučke bomo pa izrezovali v naslednjem vlogi. Tak da, hitro se naroči, zvončke vklopit, da vam zacingla naslednjič, ko naložimo novi vlog. Hvala, da ste gledali in vidimo se v naslednjem vlogi. Do takrat pa, kiki vas marad, čau. Pčiu! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.